mami mi podaš nož na pultu, je tam za tabo. A to ni v redu? Ne, ne reže dobro. Kaj se dogaja? Nič, prej še malo. Naj, izvoli. Ne, ta je premajhen. A tale? Ja. Kje pa je limona? Ja, ne vem. Pazi, voda vre! Pa, saj vidim. Kaj je bil ta zvok? Pa saj ni nič, mama. Pa kaj je s tabo? Verjetno je samo poštar. A je vse v redu? Ja. Končno zvonec, pušar! Kdaj si pa ti prišla? Pa jaz sem že cel čas tukaj. Očitno sem danes res premalo spala.